Sama sem bila omenjena, hkrati pa se čutim prizadeta in ogorčena ob razmišljanjih, ki so danes na mizi. In sicer ob razmišljanjih, ki govorijo o tom, da ta zakon ščiti teroriste, ubijalce, drugače, da ščita, da ščiti protiteroristični sistem, ki je tako opredeljen v sedanjem zakonu. Nedvomno je potrebno povedati, da v slovenskem narodu je nekaj samonorilnega. Je nekaj samonorilnega zaradi tega, ker sistem, ki je omogočal z določenimi dejavnostmi, v kateri nedvomno lahko drugi, ki poznajo, da več govorijo, kako govorim sama, ta sistem je sedaj proglašen za sistem, ki deluje proti nam. Omogočal nam je, da je država lahko sedaj samostojna s postopki, ki so tako občutljivi, da jih pač ni mogoče postaviti pred oči vsem. Ti ljudje danes še živijo, delali so zato, da danes mi lahko sedimo in živimo v samostojni državi. Aha. In zato so uporabljali tudi postopke, ki, zaradi katerih so lahko danes njihova varnost in njihove pravice ogrožene. Imeli so lahko 20 let, danes jih imajo 40 in v sistemu so tudi lahko še prisotni. Delali so na način, in to bi prosila, da se tudi mogoče več govori, da se ne sprošča toliko fantazije, ki presega vse meje, ne samo dobrega občina, ampak tudi dobesedno prizadeva te ljudi. In v tem smislu je prav, da se soočate tudi z nekoliko bolj strokovnim pristopom, ki ga lahko podajo ljudje, ki se tam ukvarjajo. Se pravi, tako obveščevalna služba, kot tudi sama arhivska stroka, ki ne izpušča nobene izjeme, kjer v svetu.